Dober večer, Bog daj in lepo pozdravljeni. Še teden dni nas loči do največjega krščanskega praznika Velike noči, imenovane tudi Velika maša. Pred nami je veliki teden, ki smo ga pričeli z današnjo cvetno, oljčno nedeljo. Z blagoslovom oljčnih vej in zelenja se spominjamo slovesnega vhoda Jezusa Kristusa v Jeruzalem. Večina vernikov v ospredje postavlja prav blagoslov zelenja, toda bistvo današnjega praznika je bila procesija z najsvetejšim v cerkev, ker na to med sveto mašo beremo poročilo o Kristusovem trpljenju. Seveda potem te blagoslovljene oljke in zelenje spoštljivo shranimo doma. Nekateri jih zataknejo k božjim podobam, drugi jih pozneje potaknejo po njivah med posevke, drugi spet jih shranijo za čas hude ure ali nevihte in jih takrat zažgo. Oljka ima tokrat res poseben pomen. Nepozabno jo je v svoji pesnitvi Oljki proslavil naš goriški slavček Simon Gregorčič. Glej, prišla oljčna je nedelja in polne srčnega veselja vrvijo trume v božji hram. Odrasle zreš in otročiče nesoče oljkove snopiče, če ne, mladike oljčne vsaj, svetišče zdi se oljkov gaj. Skoz okna sonce božje lije v ta gaj svoj zlati žar z nebes, a boljše sreče sonce sije otrokom z lic in iz očes skoz senco oljkovih peres. Pristopi starček sivolas in blagoslov nebeški kliče njegov srčno moleči glas na oljčne veje in snopiče. Naj te oljke, kjer bi bile, bi blagoslov in mir delile. Da, oljkove mladike te mir bodo in blagost rodile, ko hiše, vrte in polje blagoslovljaje pokrope. Glej pokropljenje njivo, trato, kako razvija njih se kras, kako se ziblje žito zlato, kako je poln pšenični klas. Pod srb že sili v pas in drev je to, kako bogato. O srečni kmetje, srečna vas. Pa, kaj se temni ne bo? Pod njim se megle temno sive valeče z vrte, trate, njive grmeč grozno, preteč strašno. Pred selsko kočico kleče otroci, starčki in žene, z boječim, solznatim očesom k oblačnim, mračnim zronebesom glasno jih teč, k Bogu moleč. A hiše skrbni gospodar mladike oljkove sežiga, da umiri v grozni bi vihar. In sveti dim se k nebu dviga in, glej, preteči prej oblak, na polja vlije dež krotak. Благословен
In cvetna nedelja počasi mineva. Svečano smo v svoje domove sprejeli jeruzalemskega kralja. Pred nami pa je že veliki teden. Teden, v katerem prav tega kralja sami porinemo v smrt zaradi naših grehov. Ljudje se že od nekdaj v teh dneh držijo bolj doma in se pripravljajo na velikonočne praznike. Prvi 3 dnevi so še delovniški, nato pa se prične post in spokorno bogoslužje po naših cerkvah. Sam teden v ljudskem izročilu skriva nešteto običajev in kar škoda je, da jih v tako kratkem času ne morem tudi vam posredovati. Vseeno. Najprej je na vrsti hiša. Potrebno je odpreti okna in duri zimski zatohlosti, da se v hišo naseli nova spomladanska sapa. Posteljnina, obleka, pohištvo, vse gre ven na spomladanski zrak. Obriše se prah in mnogi tudi pobelijo domove. Naj vse na novo zadiha. Za hišo pride na vrsto še vrt. Prekopati ga je treba, vsajati cvetje in prvo povrtnino. Tudi nekatera dela na polju je po stari navadi dobro opraviti v velikem tednu. Enako velja za delo v vinogradu. Ko je vse to opravljeno, pride na vrsto priprava prazničnih jedi. Toda delo sme trajati samo do četrtka, nato pa se stroji ustavijo, zvonovi zavežejo, orgle utihnejo. Bog odhaja na križov pot. In še enkrat se letos ustavimo ob križevem potu. V eni izmed prejšnjih oddaj smo ga že prehodili in pravilno ste odgovorili na vprašanje, da je bilo to na Kamniških Žalah, kraj pa se imenuje Kalvarija. Tokrat bom vaše odgovore dajal skupaj in jih ravnil za skupno žrebanje, ki bo v mesecu maju. Takrat bom tudi že znana pot našega romanja, obenem pa bom izžrebal 10 udeležencev, ki bodo na romanje odšli brezplačno. Vsi pa, ki bi želeli iti z nami, pa se boste lahko javili na naš naslov. In zdaj k križevem potu. Eden najbolj modernih in sodobnih visi v kapeli v Stranjah. Tokrat bo tudi vprašanje nekoliko težje. Glasi se: kdo je avtor tega križevega pota v kapeli v Stranjah? Mogoče bo nekoliko lažje, saj mi je uspelo povabiti avtorja k nam na obisk. Obenem pa nam bo tudi sam obrazložil pomen in namen tega svojega umetniškega izdelka. Za informacijo le še to, da je 20 let živel v Kamniku, kjer je bil tudi rojen, zdaj pa živi in dela v Cerknici. Pred 20 leti so se Stranjani odločili, da bojo sezidali novo kapelo. No, in tako je po načrtih arhitekta Bitenca in tako je gospod Gačnik prišel k meni z naročilom za nov križev pot. Ta križev pot je bil takrat, jaz sem bil še študent, je bil seveda dokaj standarden, obesili smo ga na zadnjo steno pod kor in tako je bilo do nedavnega, do adaptacije kapele. Takrat so kor razširili, križev pot so umaknili in treba je bilo napraviti novega, ker stari več ni ustrezal. Da stvar ne bi bila tako standardna, sem gospodu Gačniku predlagal, da bi križev pot predstavili v današnji čas. Bil je navdušen in skupaj sva obdelala nekaj idej. Pustila sva Kristusa klasično obdelano figuro, na sliko pa smo dali mnogo prizorov iz današnjega življenja,
No in tako smo na eno tablo združili 4 prizore, gre za Pilatov obsod Kristusa, tukaj prikazuje slika kapetana jugoslovanske vojske, potem smo dali zraven enega delavca, enega fotografa, potem je drugi prizor, sprejme križ na rame in pade prvič pod križem. V desen kot sem postavil pa še prizor, ko Kristus sreča žalostno mater. Križev pot te vrste sem mislil, da ne bi bil namenjen toliko molitvi kot premišljevanju. Pustil sem gledalcu, da sam izbira, da sam najde rešitve, seveda, da sprosti svojo fantazijo. Na drugi sliki so 3 prizori, Veronik in Prt, drugi padec in Simon pomaga Jezusu križ nositi. Tej standardni razporeditvi sem dodal harmonikarja, ki predstavlja, kako smo ljudje včasih brezbrižni do križevega pota drugega sočloveka. Seveda ta kombinacija mogoče zgleda malo šokantno, vendar mislim, da to lahko razume vsak na prvi pogled. Naslednjim prizorom, to je 3. padec. Jezus tolaži jeruzalemske žene, ga slečejo in ga pribijajo na križ. Sem poskusil dati današnjo dimenzijo s tem, da sem postavil v prednji plan človeško življenje od otroka do starosti. Otrok drži v rokah velikonočno butarco, stara mama pa rožen venc. Seveda so to spet simboli, ki si jih lahko vsak razlaga po svoje. Rad bi, da je taka tema, taka predstavitev izziv za gledalca. Na zadnji podobi so prizori križanje, pieta in polaganje v grob. Kot spremljavo sem zraven naslikal masko, ki pomeni, da smrtjo marsikdo odloži svoj drug obraz. Zraven je Judežev denar, ki ima v križevem potu ali v Jezusovem življenju tudi svoj pomen. Ob robu slike pa je figura, ki je naslikana samo do polovice, kar pomeni polovičarstvo, intrigo, sovraštvo, temno stran življenja. Seveda je zdaj taka interpretacija, bom še enkrat rekel, odvisna od opazovalca, gledalca. Mislim, da je križev pot pa dovolj jasno naslikan in da pravzaprav besed ne bi bilo treba, vendar naj bo ena majhna razlaga vmesna.
pri koncu smo. Ime in priimek avtorja Križevega pota, če ste ga prepoznali, pošljite na naš naslov KTV Impuls, Moste 32, pošta Komenda. In mogoče boste prav vi tisti srečni izžrebanec, ki se bo udeležil našega romanja brezplačno. In zdaj še povabilo. Mnogi ne boste utegnili obiskati obredov Velikega četrtka, petka in sobote po naših cerkvah v Dekaniji Kamnik. Zato sem za vas pripravil kratek prispevek vsak večer, torej v četrtek, petek in soboto na našem programu. Pa še to, v soboto si boste lahko ogledali tudi film Jezus iz Nazareta, drugi del, v katerem je potek dogodkov izpred 1000 let, od oljčne nedelje pa do velike noči. Pa z Bogom!